Na pobočjih Karavank nad Jesenicami narcise oziroma ključavnice ponavadi najmočneje zacvetijo v začetku maja. Na nekaterih območjih, zlasti tako imenovanih rovtih, v takem številu, da je vse belo, tako kot pozimi. Karavanke poleg tega, da ljubitelje gora privabljajo z lahkimi dostopi in pa lepimi razgledi, jih navdušujejo tudi z raznobarvnim gorskim cvetjem. Kako bi iz botaničnega vidika opisali to gorovje? Karavanke so gorovje, ki pripadajo Alpam, in kot alpsko gorovje imajo veliko rastlin, ki so značilne za alpska gorovja. Posebej med ljudmi so znane jeseniške oziroma karavanške narcise oziroma ključavnice. Čisto z botaničnega stališča je pa zanimiva Zoisova vijolica. To je rumenocvetna vijolica, ki jo je našel Karl Zois v gorah, ki meji s Koroško, se pravi v Karavankah. Med ljudmi zagotovo najbolj znana cvetlica, ki uspeva tukaj v tem gorovju, je pa narcisa oziroma ključavnica. Odkot pravzaprav izvira? Rod narcis je sredozemski rod in to je pravzaprav odmev Mediterana v Alpah. Kje vse pa je drugače še razširjena? Poleg nahajališč v Karavankah rastejo narcise tudi na travnikih v Prekmurju, v okolici Kočevja in pa na Krasu. Splošno pa je rod razširjen v Alpah in v Mediteranu. Kako pa je z množičnostjo te rastline? Ali narcisa tako množično uspeva samo tukaj na Karavankah ali tudi drugod v Alpah? Najdemo jo tudi drugje, v Italiji, v Franciji. Posebno znana so pa nahajališča narcis v Avstriji, na avstrijskem Štajerskem, kjer je kraj Bad Aussee. Tam imajo tudi poseben praznik narcis. Otroci trgajo cvetove in odrasli iz teh cvetov delajo posebne like, ki jih potem vozijo po jezeru. Ta praznik traja kar nekaj dni. Zakaj pa narcise ravno na nekaterih območjih v Karavankah uspevajo tako množično? Uspevajo tako množično predvsem zaradi načina gospodarjenja. Rovte kosijo vsako leto enkrat, zaradi tega se lahko narcise zacvetijo, odcvetijo in se pač kopičijo na teh rovtih. Kakor hitro pa rovte nehajo kositi, se rovti počasi zaraščajo. Druga možnost je pa to, da rovte z buldožerji zravnajo in začnejo gnojiti. In ker se pač spremeni okolje, v katerem narcise rastejo in uspevajo, počasi propadajo in jih ni več. Kot sva že zdajle govorila, uspevajo ravno najbolj na območjih tako imenovanih rovtih. Kakšna območja so pravzaprav to? Kaj je rovt? Rovt je travišče, izkrčeno zemljišče. Včasih so tukaj rasli gozdovi. Kmetje so te gozdove oziroma drevesa posekali, da so si dobili travnike oziroma rovte za krmo za živino. Morajo biti kmetje ob košnji zaradi narcis tudi previdni? Ja, narcise so strupene. Zaradi tega so kmetje včasih počakali na košnjo, dokler vsi nadzemni deli, se pravi listi, stebla, cvetovi, niso propadli. Kako se pa spreminja odnos domačinov preko let, preko zgodovine do te rastline? V starejših časih, recimo v 19. in začetku 20. stoletja, so domačini s svojimi ključavnicami živeli. Po drugi svetovni vojni se je ta odnos začasno nekoliko spremenil, niso jih več cenili, niso jim pomenile tiste lepote v vsakdanjem življenju, ampak so začeli mnoge rovte pač zravnati zemljo in pognojiti, da so imeli več krme za živali. Po drugi strani so nehali kositi rovte, rovti so se zaraščali. V zadnjem desetletju pa lahko rečem, da domačini spet živijo s svojimi ključavnicami. To rastlino ste največ proučevali prav vi. Kako da ste tako povezani z njo? Jaz sem povezana s Karavankami. V Karavankah sem delala svojo diplomsko nalogo. Živim pod Karavankami, zaradi tega se pravzaprav zelo intenzivno v zadnjih desetletjih ukvarjam z rastlinstvom, predvsem od peči, od Tromeje do Jezerskega.
In zanimivo se mi je zdelo, da pač popišem vsa nahajališča jeseniških ključavnic. In to sem v 90-ih letih delala. Popisala sem jih in napisala precej obširen članek v Planinskem vestniku. Ste bili poleg popisovanja pozorni še na kaj? Ko sem popisovala ključavnice, sem seveda domačine spraševala o narcisah, spraševala sem jih o njihovi pogostnosti, zakaj izumirajo, zakaj jih nekje ni več, zakaj se ponekod spet naseljujejo. Prav tako sem prebrala nekatere tudi leposlovne prispevke, ki so opisovale narcise. Zanimivo je morda to, da je že leta 1793 prvi zapisal izraz ključavnice Žiga Zois. Žiga Zois je bil takrat lastnik Fužin na Jesenicah in na Plavžu na Savi. Ukvarjal se je z naravoslovjem in je tudi zbiral slovenska imena rastlin. Zanimivo je mogoče to, da je na Koroški Beli v letih 1857 do 1875 živel botanik, duhovnik Valentin Plemelj, ki je prav tako zapisal v nemškem članku slovenski izraz za ključavnice in je napisal, da je Golica bela, da se 2 ure huda vid, kot bi bil sneg na Golici. Vsako leto je mnoga leta hodil na Golico, konec maja, na Rešne telo, tudi znani pesnik Julijskih Alp, dr. Julius Kugi, ki je zapisal narcise brez kraja, narcise vse povsod. Je pa zanimivo tudi, da so bile narcise oziroma ključavnice že leta 1949 zavarovane in to kljub množičnosti. Kljub temu, da so bile narcise zelo množične, so mnogi planinci, ki so maja romali na Golico, prihajali v dolino s celimi šopki ključavnic. To je bil en razlog, ker kljub temu, da jih je tako veliko, bi jih prekomernim trganjem vseeno lahko ogrozili in bi postale ogrožene. Veliko manj kot trganje pa ključavnicam škoduje, bi lahko rekli, spremenjen način gospodarjenja. Če spremenimo okolje, v katerem živijo, potem propadejo. Kako pa kot botaničarka vidite prihodnost te rastline? Če bodo domačini poskrbeli, da bodo rovte kosili, da jih ne bodo preveč gnojili z umetnimi gnojili, potem me ne skrbi za usodo ključavnic. Kje pa so narcise v karavankah najlažje dostopne? Kje se jih da najlažje ogledati? Najlažje si jih lahko ogledamo na Javorniškem rovtu, na planini pod Golico, na Plavškem rovtu. Lahko gremo tudi nekoliko više, na sedlo Rožca, na Hruški vrh, na Dolško Rožco, na Dolško babo, na Struško oziroma Belsko planino. Narcise rasejo v karavankah od Seče, od Medjega dola do Dolške babe. Kdaj pa je najbolj primeren čas? Kdaj so najbolj v cvetju? Odvisno, vsako leto je ta čas nekoliko drugačen, odvisno je pač od vremena, ampak narcise si lahko ogledamo od začetka maja, v sredini maja je nekakšen višek, v višjih legah jih pa lahko vidimo tudi sredi junija.